Iščete na svete za preživljanje prostega časa? Nehite iskati. Prišli ste na pravo mesto. Prvi predlog je podcast Radija Prvi gimnazij. V oddaji boste lahko poslušali, kako nekateri srednješolci pred izumrtjem rešujejo črnega močarila. Drugi preskakujejo ovire s konji, tretji pa ustvarjajo prizore brez scenarija. Hkrati pa se gimnazijum ne izogiba težjih tem, kot sta depresija in osamljenost. V eni od zadnjih oddaj pa nekaj predrznežev ni prebralo maturitetnega romana Figa, sedaj pa fehtajo avtorja Gorana Vojnoviča, če jim pove kratko obnovo. Drugi predlog je Windows Swap, po slovensko okno skok. Ljudje iz celega sveta so posneli vsak svoj video, kako se skozi okno vidi okolica njihovega domovanja. Za kratek čas lahko skočite v različne domove in uživate v razgledih. Opazujete padanje snega ali pa kripate na ključne mimoidoče. Ker nas občasno zapirajo med štiri stene, občine ali pa v državo, je to presenetljivo prijetna sprostitev. Pa še kdaj lahko vidiš, če imajo ljudje pospravljeno stanovanje ali ne. Tretji predlog pa je v znamenju današnje teme dreka. Poglejte si drugo sezono serije Ameriški vandal. Gre za mockumentary, kjer dva dijaka raziskujeta, kdo je odgovoren za kolektivno diarejo na eni od srednjih šol. Dogodek je seveda izmišljen, a način, kako resno fanta jemljeta primer, vas bo prepričal, da je posnet po resničnih dogodkih. V prvi sezoni iste serije pa mladeniča raziskujeta, kdo je narisal penise po avtih učiteljev. Poglejte in nam v komentarjih povejte, kako vam je bilo.